V slovenskih Konjicah so se v petek 20. maja v tednu ljubiteljske kulture predstavila različna društva, ki delujejo na območju občin Slovenske Konjice, Zreče in Vitanje. Letos že tretje leto poteka teden ljubiteljske kulture, ki ga pripravlja Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti in Zveza kulturnih društev. Namenjen je osveščanju javnosti o razširjenosti, kakovosti in pozitivnih vplivih ljubiteljske kulture na sodobno družbo. V vsej Sloveniji se je v tem tednu zvrstilo več kot 1000 prireditev, kar pomeni, da projekt dosega svoj namen, ki je spodbuditi ustvarjalce, da se predstavijo in tako pokažejo, koliko posameznikov se pri nas v prostem času ukvarja s kulturo in kako dobri so v tem. Prireditev z naslovom Dravinjska dolina poje, pleše in igra je povezala več kot 300 sodelujočih. Najprej so pred Domom kulture nastopili godbeniki Slovenskih Konjic in Zreče. V dvorani Doma kulture pa je bilo še naprej pestro. Nastopili so moški pevski zbor Ivo Štruc skupaj z ženskim pevskim zborom Slovenske Konjice, mešani pevski zbor Jurij Vodovnik iz Zreč, moški pevski zbor Društva upokojencev Adolf Tavčar, moški pevski zbor Vitanje, ženski pevski zbor Društva upokojencev Slovenske Konjice skupaj z zborom Vzgojiteljic, mešani pevski zbor Strune, vokalna skupina Ekspe, vokalna skupina Pečat in združena skupina ljudskih pevcev iz Tepanja, Vitanja, Gorenja, Zreč in Dobrave. Zaigrali so še ljudski godci iz Gorenja in zaplesala je otroška folklorna skupina osnovne šole Zreče in odrasla folklorna skupina Jurij Vodovnik iz Skomarja. No.
Z recitiranjem pesmi se je predstavilo slovensko-srbsko humanitarno društvo Srečanje, Sretenje. Prireditev so povezovali člani kulturno-umetniškega društva Gnezdo, ki so na koncu predstavili zanimive srednjeveške plese. Kulturno društvo Loče je sodelovalo z likovnimi deli članice Rebeke Firšt, likovna dela pa so razstavili tudi člani Društva likovnikov in fotografov Slovenske Konjice.